Kava s Červekom. Dobrodošli na še eni kavi s Červekom na Radiu 1 in danes sem res lahko počaščen, da je pri meni igralka, ki jo pozna cela Slovenija, tudi marsikdo v Evropi in bivši Jugoslaviji, lahko pa rečemo tudi Slovenka leta 2022. Milena Zupančič, dobro jutro. Dobro jutro. Vsako prvo vprašanje je za gosta isto. Kakšna je vaša jutranja rutina? Jaz zelo malo spim, že celo življenje, tako v povprečju, kaj pa vem, ene 3 ure, 4 mogoče, ker jaz proti jutru grem spat, ampak vstati pa tudi moram, ne? In zjutraj sem, ja, za prečvršč bi se rekel, nisem, ni, jutro ni moj dan, absolutno ne. Prvo, kar je, je tak velik kozarec imam, ne? In pol, kis, ki si ga sama delam jabolčen, ker v to verjamem, ne, da je zdravilen. Uh-huh. In to je moja stara mama delala, to je moja mama delala, zdaj pa jaz to sama moram delati, namreč kisa. Ne. To ni tako enostavno, ne, ker moraš na roke nakrhljati tiste jabolka, to ni, da jih bo zdaj en stroj zmlel. To naredim, ne, mislim to, da bom zdaj razlagala, kako se je enostavno, ampak se zgodi, da kakšno leto ne rata, da se mi pokvar, ne, takrat sem zelo redko kdaj, ne, recimo enkrat v 10 letih ali pa 2krat. No, pol pa dam malo tega kisa, pa vodo, to je to obvezno, to je prva stvar, ne. Pol pa nadaljujemo, ne, s kavami, ena kava, pa ene 2 cigarete, pa pol še ena kava. Sicer zdaj, zadnje čase, ne, človek pride v leta, ker ni simpatično, da te se kakšne bolezni pojavijo, ne, pa moraš zdravila jemati. In zdaj, glede na to, da sem pač že tam, ne, moram nekaj malega pojesti, ampak zelo zmuko nekaj, kakoli nisem zdaj trkvala. Zdaj pa pač nekaj take bolj, rečemo, zdrave stvari, glih malo, no, tako da tablete ne grejo na čist prazen želodec. In zanimivo, ko sva se pogovarjala, če bova kakšno kavico skuhala, ste rekli, da ja, če ni cigareta, da pa ne paše, ne? Točno, pol za mene kave ni, ne? Tako da bom jaz traži kar čaj, če se lahko čaj odločam. Seveda, ni problema, DeLonghi Eleta Explore, ki ima sicer drugač tudi hladno varjenje kave, zdaj za poletje naredi hladno varianto. A ne? Ja, to je... To je pa super. Vse je res odlično, ampak ima seveda tudi sam vročo vodo za čaj in... Ja, perfekten. To je to. Ja, čudo. To je res stara šola, ne, v bistvu. Ja, super. Ampak... Ne, tle me pa zdaj zafrkava. A nama bo naredil, ali? Ja, bo enkrat. Sam da men zagrabe. A je voda noter? Ja, se zato mi je pa čudno. Da se ne to pozabil, ne? Ne, jaz sem bumbarček, ker napačno klikam. Jaz sem hotel dati vroče mleko. Evo, še dobro, da me je opozoril, tudi tako pameten je. Ker mleka pa ne maram. A res, kakšno kavo pa drugač pijete? Če se zato tem. Pijem, se pravim, najprej eno, ne? Ja? Tista, kako se iče, se ne vem, kako črno se reče. Ne, najprej je una, kako se reče, no, ko ima... Espresso. Ja, pa ne, sam vročo vodo gor naliješ. Aha, ja, espresso, ja, no, ja. No, pa malo tekoče smetane, lih malo, ne. Da malo, posladka. Drugač pa absolutno brez, tudi turško, ne, imam zelo rada, zelo še bolj. Ampak to seveda brez sladkorja, brez mleka, brez kakršnih koli dodatkov, sam da je kava. Ja, da je tista te prava. Ja. Milena, jaz ponovati z mojimi gosti začnem pogovor nazaj v otroštvu. Aha. Midva vas začela pa na tak način. A se vam zdi, da je vaša zgodba zanimiva? Življenjska? Ja. O, vsekakor je. Ni dolgočasna, absolutno ni dolgočasna. Pa se ima vsak človek nekaj, ne, najbrž tako zgodbo. Jo ima? Mislite, da jo ima? Ja. No, jaz upam, no, da jih je velik, ki jih imajo. Kljub vsemu, kar recimo, da niste poznali očeta. Kljub temu, to pa je najmanjši problem. Mislim, sploh ni problem, nikoli bil, nikoli ni, nikoli... Ne. Kako pa to, ker recimo ravno v filmih doskrat vidimo neko iščejo svoje starše? Ja, jaz ne vem, meni jih ni bilo treba iskati, ker je bila mama tako fantastična, da je bila oboje. To,
Verjetno, če bi bila drugače ali če bi mi bili neka tako bolj, da bi živele sestre z mamo bolj tako težko ali pa kaj se, da se ne bi razumele neskončno, mogoče bi potem tudi, ne vem, mi to padlo na um, ampak ne, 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 ne. Ne. Jaz, je pa razumljivo, jaz razumem te, ne, kakšni vendarle mislijo, da niso popolni, če nimajo obeh staršev oziroma če ga ne spoznajo. Verjetno so tudi taki, mene pa to ni sploh ne, se ne nikoli. Zanimivo. In že kot najstnica ste pa vedeli, da bi radi postali igralka, kako pa to? Ah, ne, v bistvu zelo. Pozno, pubertetnica sem bila seveda, tam nekje sred gimnazije, no, tam nekje druga, tretji letnik, tam nekje, sem pa že svedla, pa sem vedela, da bom to ali pa nič, prej pa ne, kje pa, sem imela poklice, tako, kaj jih ima vsak otrok, vsak ten druga, ne, enkrat učiteljica, enkrat policajka, enkrat zdravnica, mislim, ker to so bili seveda popolnoma drugi časi, ki sem bila jaz otrok, ampak po eni strani meni žal, da danes otroci tega ne poznajo. Mi smo, pa še, jaz sem živela seveda tudi na vas in mi smo bili vsi otroci skupaj, ves čas in odzuni in skupaj igrali, skupaj se igre izmišljevali in to je bilo. Naša fantazija je lahko res delala, ne. Danes pa vse dobijo ti otroci pravzaprav na krožniku, ne. Ja. Ne družijo se ne več tako, ne, mi smo se zelo veliko družili in to je bilo teh iger neskončno, ne, to ni bilo nikoli konca in kraja in vedno smo si izmišljevali nove stvari, tako da sploh ne. Zdaj so pa ne, tukaj bi... igrce, ne? Ja, zdaj so pa tukaj, ne, in ja. To je, se je seveda to koristno za marsikaj, da se zve, ampak mislim, da je to šlo predaleč, da je vzel otrokom, ki bodo nekoč tudi odrasli, ne? Da jim je preveč oduzeli. Ves ta fantazija, no, ki je zelo pomembna in neka radovedno, da ti malo moraš tudi se potruditi, da nekaj spoznaš, da nekaj zveš, da on si vse servirano. Ja. Ne? Pol jaz vem, ne, ker sem včasih se tudi s temi dosti ukvarjala, s temi problemi otrok po šolah, pa tako naprej, takrat še včasih Unicefa. In vem, da recimo, mene to strašno se mi zdi narobe, da je tako malo otrok res veliko berejo. Ja. Ker mislim, da to je predpogoj sploh, da karkoli počneš v življenju, da te karkoli zanima, sej smo vsi, jaz recimo, no pa najbrž, ne, večina, največ prebrala v času gimnazije, takrat je bilo največ časa, ne, pravzaprav že prej, ampak recimo tako, potem, ko pa začneš študirati, se pa, ne, to je najbrž več ali manj povsod, ampak pri igralskem poklicu, pri akademiji, se pa zmeram bolj, nekak moraš selekcionirati, bolj bereš tisto, kar rabiš, ne? Ja. In tudi potem, ko delaš v teatru, ne, ali pa na filmu, seveda moraš ogromno knjig prebrati o temi, o vsem tem, kar, o čemer trenutno delaš, ne? In kar nekak malo zanemarjaš. In, tako da jaz sem zmeram pol imela tako par knjig na pol vse začete, ne, pa ne. In to sem vedno govorila, ko bom šla v pokoj, bom pa končno spet lahko veliko brala. Ma še ni prišel ta čas, ampak upam, da bo še. Ja, moram povedati, da sem do vas res težko prišel, da sva se tako dogovorila. Ja. Zasedeni na polno. Ja, zdaj sem pa res že lep čas tako, da, ja, no, tako kot v mladosti, ki moraš veliko delati, ne. Ja. Ampak takrat se mi sploh ni zdel, da je veliko, čeprav je bilo tudi, ja, zdaj pa res je bilo kar en lep čas, kar ene 4 mesece, no, ima več kot 4 mesece, tako da sebe ne srečam, ampak tako, da je bilo pa zelo, zelo na gosto, pa je pa tudi že kar nekaj let. Ja, če sem mičken še vrneva nazaj v ta gimnazijo,
Kje pa je bil tisti moment, da je ratel preskok igralka? Se pravzaprav ne znam to točno povedati. Aha. Ne znam, pa velikrat so me to vprašali, ampak pravega odgovora ni. Ga pravzaprav ni. Je res, da smo mi ne, na vasi, ko smo mi bili že poleg tega, da smo sami sešli te igrice razno razne, smo pa seveda sodelovali tudi v kot amaterji, mlajši, ne, uh-huh. Mislim, starejši so še zmerom, ne, imajo te svoje amaterske igre, ki so prav fajn. In smo tam tudi nastopali, ampak to ni bilo zato, da boš neko prakso dobil, da boš, kaj sem razmišljal o tem, da boš igral skepane. To je bilo zato, ker smo imeli, to je bilo druženje, ja. Ni bilo, takrat se ni hodil po diskih, ker jih ni bilo, ne, ali pa ne vem, kaj, televizija. Kdaj je šele prišla, potem, ko je prišla, je bilo pa ho-ho-ho let, ko je bila en program, ki se je pa tam v 9:30 zvečer končal, ne, to ni, to čist nekaj druga. In je bilo to v bistvu druženje, ne, pa folklora, pa smo plesali, ma vse sorte smo počeli, ampak nič s tem, da bo to nekoč del tvojega življenja, ja. Da je poklic, ne. Ampak fajn je bilo. No, potem pa pol pa, ko se je, najprej sem mislil, veliko radio poslušala, radijske igre pa to, ne, posem, če so zvečer vsi šli spat, pa jaz v miru tako ponavljala za njimi, ko sem jaz del, tako očarljivo je bilo. No, potem se je pojavila televizija, najprej je bila tako, da je bila ena sama mala televizijica, črno-bela, v mladinski dom, se je to imenoval, zdaj se imenuje Dom krajanov. In smo tja hodili gledati, ki je bila samo ta še, ne? To je bila prva, ki ni bilo še po hišah. In smo hodili v ta mladinski dom, tako kot bi v kino šli, ne se, da kina nismo imeli. In smo imeli tako stole in smo se usedali in smo gledali televizijo. Ne? No, pa so pa dobili, malo kasneje so pa preni moji prijateljci, pa, mislim, da so imeli prvi, da so imeli doma televizor in sem seveda velikrat šla tja gledala in to me je nekako zmeram bolj, se mi je zdelo tako fajn, ne. In pol, ko ugotoviš pravzaprav kaj, kakšna svoboda je pravzaprav to, ta poklic, mislim, svoboda za osebna svoboda, da ti lahko govoriš glih marsikaj, kar sicer ne upaš reči, ne. Ja. Da se obnašaš lahko drugače, si druga oseba in tako. In tako sem pravzaprav jaz pri sebi, kaj jaz vem, je to kar nekako prišlo. Dobro, tudi smo tam v gimnaziji smo imeli tak dramski krožek, ki sem bila zraven, ampak smo se spet, da smo se fajn imeli, ni bilo to nekaj, ne vem kaj, ne. Pol je pa to, pa je pa kar tako prišlo, da sem vedela, da to, pa nič druga, ne, da bom... Ni bilo nobenega plana B, če ne. Se slučajno ne izide? Ne, nobenega plana in to so mi tudi na sprejemnem izpitu so rekli, ker mislim, da niso bili preveč zadovoljni z mano, ker sem res bila, ne, jaz sem prišla iz province, jaz nisem, tam sem takoj komplekse, so mi takoj nabili, ne, ker je bilo ogromno teh kandidatov. Pa so vsi imeli kaj zapojet, ne, enega je ta slavni igralec pripravljal, druga ta slavni režiser, pa tudi, da mene pa mbena, ne, jaz sem pa sama se pač nekaj šla, ne, in sem, se pravim, če bi danes se videla na tistem sprejemu, po mojem bi crknila od smeha, to je, mora biti patetično in grozno, no. V glavnem, imam občutek, da niso bili zelo za navdušeni, ker drugač me ne bi vprašali, kaj pa če ne boste naredili, kaj boste šli pa študirati. Ja. Tako sem, ne, to pametna sem pa že bila, da sem vedela, kaj to pomeni. Ne, sem rekla, nač, v službo bom šla. In resno, ne bi šla nič druga študirati, ker res me pol, ko me je, ko sem nekako ta odločitev zrasla v meni, mi na misel ni prišlo, da bi kaj druga počela. No, ampak potem so me pa vse en sprejeli, ampak mislim, da glavne zasluge za to imel pa gospod Pino Mlakar, ki nas je imel, on nas je imel, da on se to imenuje scenski gib, mi smo temu takrat rekli balet, seveda to ni bil noben balet, ampak vendarle, ampak to je bil, no.
To je bil pa pač gospod, ki je bil v višavah, ne? Uh-huh. Mislim, ne samo slovenskih, ja. Svetovnih. In je bil prekrasen. In jaz pridem, seveda smo imeli tudi to, ne? Na sprejemnem izpitu, da vidijo, koliko si telesno sposoben. Ne? In to je zelo pomembno, zelo pomembno. Vse nas ni učil, seveda smo plesali, pa vse sorte je bilo, pa vse smo delali, ampak v bistvu, da si, si ti znal na odru postaviti, da si znal sebe kazati postaviti prav. Ne? No, in jaz sem, vse to sem mislim, da že tudi povedala, ampak jaz sem seveda hotela na sprejemen izpit iti zelo lepa, ne? Mislim, da bom ja čim lepš. In sem si dala narediti en tak pariško-modre barve kostimček. Aha. Ampak da bo ja fajn, ne? Oska kikla, oska jaknica, no? To. Je, tako so bili dvovrstni gumbi. Pa tesno, da čist po telesu, ne? Tako fino. In mi tam je ena šivilja naredila, krasno. No, in on mi najprej reče, no, zdaj pa naredite pike, pike, pa da bore, o, sem rekel pa, jaz še slišala te besede, nikoli nisem kamoli, da vedela, kaj to je. Hvala Bogu je pokazal, ne. In ne vem, kakšna, koliko je Bog name roko držal, ampak meni je to kar ratel narediti. No, pa reče, no, zdaj pojdite pa tako, on je tako govoril, ne, do konca odra, pa počasi proti meni, ne, kao ja. Proti publiki in tako širite roke. No, jaz začnem in začnem in je šlo sam do sem, ne, ker je bilo to tako lepo tesno po telesu ja. Narejen, da roke niso mogli z rokami. Vse to. In prav ne gre. Obleka. Pa on je bil tak res velik in zelo fin gospod, ne. Pa pravi, a ne morete to slečiti? Jaz sem rekla, lahko. Pa sem bila takrat še kar precej sramežljiva, ampak očitno sem tako hotla, ja, lahko. No, in še danes se vidim, ne. Takrat niso bili body, pa ne vem kaj, da sem imela od spod oblečeno eno tako travnato zeleno, svetlo zeleno kombineže, pa ne take sive vejce so bile in nič bluze, sam to je bilo od spod, ne? Ja. No in jaz ta zgornji del dam in zdaj imam kikljco, to in lepo grem in roke so lepo šle. Pa je pa šlo, ja. Pa je pa šlo, no. In mislim, da on ta moj pravzaprav pogum pa odločitev verjetno, mislim, da se ne motim, da je kar njegova beseda potem prevagala, tako da. Če bi v današnjih časih rekli nadobudnim igravkam, a se lahko slečete, bi bil zdaj že problem, verjetno. A ja, mislim te. Ja, morda. Mogoče bi se preveč slekle. Morda tudi, kaj pa vemo. Ne, da se ne prekombineži ustavlja. Kdo bi vas lahko igral v filmu? O, Ježiš Marija, to pa ne vem. Ne vem. Zelo bi se mogla namatrati. Ja? Ja. Bi bila težka vloga? Bi bila zelo težka. Zakaj? Ker je bilo... Prvič je ogromno se mi zgodilo v življenju. Ogromno. In ogromno zelo različnih stvari, ne? In tudi... Tudi krize, ne, ki lahko ti greše vse, ne vem kako fajn, ampak noben ne more čisto bežati krizem. Pride obdobje, ko bi vse pusto, ko bi... Morajo biti, enostavno. Ne, in zdaj tudi to, ne, tudi to, kako do kjere mere, tudi ta, te, ne vem, ne bom zdaj o tem govorila, kaj vse bi bilo težko, ampak recimo, če, a veste, ljudje se zelo različno čustveno odzivamo na vzven, ne? Ne, zelo drugačne, lahko od drugih v določenih trenutkih. To je težko, mislim, jaz govorim zdaj mal bom rekla, pomešano, no. Če imam kakršno koli tako vlogo, je treba zmera zelo razmisliti. Jaz mislim, da pri vlogi ni oživljanje ne verjamem. To meni nikoli ne obstaja ali nikoli ne bo. Ampak
Veliko pa je, tehnike se moraš naučiti, ne? In potem na tisto, ne, pa pripneš čustveni spomin, ta se mi zdi zelo bistven, da pomaga velikrat lahko. Kaj to pomeni? Da ti ko, kaj se jim reči, naprimer, no, naprimer, da imaš v neki vlogi prizor, ko ti nekdo umre, recimo. In kako zdaj nekdo ljub, ne, ali je to oče, ali je mama, ali je nekdo bližnji, ne, ali prijatelj, ne vem. No, v glavnem, in kako, meni jih je veliko umrlo, ja, zelo veliko, ne, jaz sem veliko smrti, bila tudi prisotna zraven, pa tako, tako da. In zdaj se spomniš, recimo, kako si se obnažal, kako ti je bilo takrat, ko si izvedel za smrt nekoga. A si butal z glavo v zid, a si histerično jokal, ali pa nisi, ne? In te spomini ostanejo, ne? To človeku absolutno ostane. In če ti se spomniš tega, ne? Si pomagal s tem čustvenim spominom, da recimo nisi nič z glavo butal v zid, pa nič bil histeričen, ampak na drug način. No. Hočem to povedati, da težko je nekoga, ki ima, jaz priznam, moje življenje je bilo kar zelo pestro, pa zelo velik se je v ta čas nagnetel, da najbrž ne bi bilo lahko, ne? Najbrž ne bi bilo lahko, lahko pa super, ne? Pod kakšnim dobrim režiserjem, v vsakem primeru najbrž to ne bi bila čist jaz, nikakor to. Zato je težko. Če bi jaz imela to nalogo, recimo odigrati neko osebo, ki sem jo dobro poznala, ne? Ali ne bo to igral, kakorkoli. Pa bi bila recimo zdaj mentorca eni mladi igralki, da rečejo, posneli bomo film z naslovom Milena, da sodelujete zraven in usmerjate. Ja, to je pa sploh težko, ne? Ja. To je pa nasilje, ne? To je pa nasilje nad igralcem. Bi preveč zahteval? Ja, ne. Tudi se ne sme, ne? Ja. Lahko na svetu, lahko se rečem, ne, a veš kaj, tist ni bilo čist tako, ne? Kaj več pa že ne, ne? Uh-huh. Ostalo more pa sam. Jaz vidim tudi, tudi tu je neka razlika, jaz ne vem, ampak recimo, ko sem bila jaz mlada igralka, pa moja generacija cela, je bilo v navadi, ko smo imeli recimo generalke, ne, to, pa že tudi prej so starejši igralci prihajali gledati in so gledali se potem, so nam povedali, veš kaj, tam pa ni dober, tist pa boljš, da tako, in mi smo to zelo za sveto vzeli, ne? Zelo smo bili hvaležni za take nasvete. Danes mislim, da nekateri ja, nekateri pa absolutno si ne dovolijo nobenih nasvetov. Grejo. Ja. So sami za dost veliki. Se mi zdi, da zdaj to bo kar malo nehvaležno vprašanje, ampak kjera vloga vam je največ pomenila? To je zelo težko, ker jaz sem imela to srečo res v življenju, da sem imela super vloge, ne. Mislim, sreča, to je tudi sreča, dober. Za srečo moraš tudi nekaj narediti, da te tukaj sreča, ne. Ne moraš no, pa biti samo dobra igralka. Prvič dober, moraš biti tudi drugič še boljši, pa tretjič še boljši, pa kar dobro, ne moraš kar. Ampak imela lepe vloge, tako da je zelo težko. Ampak recimo, če rečem za teater, bi jih kar nekaj naštela, kar nekaj, ki so mi zelo pri srcu in recimo, če bi jih še enkrat gledala, če bi, mislim, bila primerna še, ne bi nič drugače delala, kot sem jih pred ohoho leti. Jih je pa vmes tudi nekaj, ki jih rajš pozabim, ne. Ampak recimo, če bi glih morala se trdno odločiti, ne, zakaj v kompletu mi je bila neka vloga posebna, je pa to siguren Šeligova svadba. Ta njegov čudoviti tekst, jaz mislim, da je to v Evropi eden najboljših tekstov tega obdobja. Ljubezenska zgodba med Lenko in Jurijem, to sta dva, ki sta
pri nas temu rečemo malo v hrib obrnjena, ker se tam malo posebna. Ne? In jih družba nekako ne sprejme oziroma ima ne dovoli, da bi se poročila, ker si silno želi tam imeti otroke. Tako, no, skratka, vse sorte se dogaja. In ta Lenka, no, ne samo zato, ker je pač Rudi napisal prav zame, ampak ker je prišla v takem času, da se je meni privatno življenje ženske in ženske igralke popolnoma pokrilo. Mm. Jaz sem, ta Lenka je ena taka nežna, čuteča, v bistvu vesela, ampak ta bolečina, da ne morem imeti otroka, pa to, kako bi, pa to, kako se... Rahla, no, kakor ena svetlica, no. In jaz sem tik, preden bi morali začeti, sem pa jaz zanosila, bila noseča. In Dušan, on je to režiral, rekel, ne bo, ona igrala, zdaj pa ne bo. Ampak sem zelo hvaležna Rudi pa vztrajal, rekel, ne, ona bo igrala. In sem jaz to igrala in res je, da je bila premiera tako, da sem čez en teden šla roditi, no. In tako je bilo, skratka, in to je bilo krasno obdobje, nič mi ni bilo nič, jaz sem čudovito, mislim, jaz sem živela kao v nebesih. In ste se tako poklopili, ne, te dve obe, jaz sem že takrat vedela, jaz sem hotela imeti in sem vedela, da bom imela punčko in te dve, ta Lenka pa ta otrok, to se tako poklapali, kot da sem v bistvu obe čuvala, ne, hkrati, ne. Yeah. Zato mi je to posebno, ne samo, da je to čudovit tekst, da je bila predstava fantastična, da so bili vsi fajn, ampak tudi ta moja, ne, ta moja ženska izpolnjenost, jaz sem bila takrat vendarle že ne lih najmlajša, ne. Mm-hmm. Takrat dost bi bila, ne, dost imajo dost kasneje otroke, ampak takrat pa ne, takrat sem bila pa jaz tako rekoč med starejšimi. Jaz sem bila stara 34 pa pol, ker sem rodila, to je bilo takrat, ne. Takrat je to drugače bilo, ja. To je bilo čist drugo. Ampak nisem prej imela nobene potrebe, niti želje, ne, to je pri tem poklicu nekaj, kar ni tako zelo fajn, ne? Ker zelo veliki igralk ima kasneje otroke. Mm. Ker moraš od začetka, res moraš delati non-stop, ja, moraš biti tam, moraš se, da se vzpostaviš pred publiko in pred delodajalci, ja, režiserji pa to. In zato je, no, kar dost nas, ki smo že kar, ne, malo kasneje. Ampak takrat pa seveda tudi na odru pa na vajah že sicer ni enostavno, ne. Ker takrat imaš res nek drug ritem, ne. Mm-hmm. Takrat srce malo hitreje dela, pa vse malo hitreje dela na odru, ne. To pa lih za tako stanje ni fenomenalno, ne. No, pol so pa itak skozi problemi, a ne, ker mama je v službi, otrok, ja, pa zam, mislim, to je težko razložiti nekomu, ki ne razumejo, kako je to težko, pa to, ker si pravzaprav na nek način imaš slabo vest kar naprej. Če si preveč doma z otrokom, imaš slabo vest, da si premalo v teatru, če si preveč v teatru, imaš slabo vest, da nisi pri otroku. Skratka, vrti se to ves čas, ni tako enostavno. Ampak to ni edina vloga, ki vam je bila propisana na kožo. Tle, ja, se morava ustaviti pri Metine. Cveti v jeseni. Ja, no, tam ni bila na kožu pisana, nasprotno. Ampak je bila pa dobesedno, ja, mišljeno, nekaj je bilo, ja, več. Ja, ne, to sigurno Meta je tista, ki je mene pravzaprav v publiki v srce položila, ja, in to traja, ne. Ampak ne, je imel Klopčič, je imel poskus na snemanja, ni mene kar tako, čeprav so en film že posnela prej skupaj. Ampak on je takrat tudi poskusno snemanje delal tudi, ne, kjera bi bila druge, ampak pol se je seveda odločil za me in prav se je odločil, ne? Ja, absolutno se je prav odločil. No, in me je pa ta Meta zelo, pravzaprav mi je bilo super, no, to snemati, absolutno mi je bilo super. Prvič sem, pa nisem bila tako rosno mlada, ne? Sem bila 25 ali še skratka tam nekje. Ampak jaz sem padla med te res velikane
slovenskega igralstva, ne, to so bili vsi po vrsti in takoj so me za sabo vzeli v svoje društvo, bom rekla. In smo tam v Poljanski dolini, sem imel perfekten, res čudovito, ne, delali smo res veliko, ne, prav je bilo, ampak smo se tudi zabavali, tudi fino, ne, bili smo res ena taka zelo kompatibilna, zelo lepa družina, ne. Nismo pa sanjali mi takrat, da bi bila to lahko kakšna uspešnica, ne. Res ne? Ne. To se je itak snemalo najprej in se je posnelo in tudi najprej se je tako prikazovalo kot tridelna televizijska nadaljevanka. Aha. Potem je bil šele film iz tega sestavljen. Ne, sploh ne. Sploh noben ni v tem mislil, pač se snema nekaj, ne. Ampak potem je bila pa prva premiera, še kot nadaljevanka, vsi trije deli, v Škofji Loki, in nabita dvorana in takrat se pa takoj, ne, izpostavili, da to je pa velik hit, ne, to je bilo, in pol je to res bilo, ne, in še zmeram traja, no, še zmeram, kar je seveda zelo lepo, ne, zaradi tega seveda jo imam rada, jasno, ker koliko igralk pa ima srečo, da je v enem takem projektu, ki se obdrži, kako postane na nek način mit, a ne. To... Pa je bila ta vloga kdaj breme? Ker breme. Vsi, po, ja, vsi ja. Ponovat povežejo, Milena pa ja. Aha, Meta. Ja, takoj, ne, takoj, ja, ja, ko me še dost, ne, pa zdaj, ko bi bila ta Meta moja od vnukinje, vnukinja skoraj, no. Ja. Ja, pa še vedno. Ne sme biti breme. Mislim, bilo je, bi reč, zelo nepošteno, da bi me to težil, ker nasprotno, moram biti zadovoljna in tudi, kaj je naš poklic je pač ta, da obstajaš, če te ima publika rada, ne? Ja. Če te publika, brez tega ni nič, ne? Ni nič, ne. Je res, no, da včasih malo bi se človekom skril, ne, pa posebno še prej, kdaj, marsikdaj, ne, ampak se ne moreš, ne, zdaj že drugo. Ampak v tem smislu vse v redu. In še eno veliko srečo sem imela, ker to se pa tako zelo rado zgodi, da če igralec v eni vlogi uspe, ne, tako, da je res, no, recimo tako kot Meta, ali pa, no, da kot primerjavo, pa se ne primerjam z njo, ampak da bomo lažje razumeli, ta znamenita nemška, avstrijska igralka, no, zdaj sem jo hotela reči, ki je igrala Sisi, no, Romy Schneider. Okay. Ja, to je bila znamenita, velika zvezda, to, ja. Mislim, ampak ona je bila perfektna, ne, ona je bila sjajna, in pol so jo filali lep čas samo s to vrstnimi vlogami. In to jo je najbolj obremenjevalo. In to sem jaz, mene bi zelo obremenjevalo, če bi zdaj po tej Meti mi sedile same Mete. Ali nekaj podobnega. Ja. To bi bilo grozno, to bi bila katastrofa. No, in tle sem imela seveda srečo, najprej od Klopčiča, ker so pač veliko filmov skupaj, večino njegovih posnela, da mi je takoj dal naslednjo, drugačno, naslednjo, vsaka je bila čist drugačna, ne, tako da niso mogli, ne, me ne, no, pa seveda tudi drugi režiseri, bil je pa, no, se to sem tudi že povedala, ampak to je bil res hec. O tem, ne, kako te ljudje posvojijo, ne, pa kako mislijo, da to pa konc pa nič druga, ne. Ja, ja. No, in smo mi snemali pred Cvetjem. Smo snemali televizijski film, ki je zlovajen, Autostop. Igrala sva midva z Radcem, takrat sva bila midva še poročena, Dušan je napisal tekst in to je bila zgodba, črno-belo seveda, takrat se je še črno-belo delali. Zgodba o mladem poročenem paru, ki hočeta na dopust, ampak nimata denarja, ne. In sta hodila vsak dan, zjutraj sta vso opremo sabo, pa sta šla na konc Sviča, takrat je bilo prej konc Sviča, ne, zdaj velik podaljšan tam, in sta tam bila in štopala. In to sta imela za dopust. In sta cel dan štopala, zvečer se je pobrala, pa nikoli nista šla z nikomer, tudi če kdo ostavil. Zvečer pa dan, pa drug dan spet, ne, in
Je bila pa to čas teh hipijev, vsi smo takrat malo tako drugače govorili, ne? Pa tudi priklinali, pa ne. No, in seveda, to je bilo za tisti čas prehudo. In so dali to v bunker. In niso prikazali, ampak so dali v bunker. Bunker je predstavljeno, ne, se vemo kaj, da to cenzura čista. Pa smo snimali pa Cvetje in je se zgodil, da je Cvetje prišlo prej na program, kot pa ta avtostop. In je bil Cvetje že, ne, se je že kazal. Potem pa so čez, za tisto hmal, so pa vendarle tudi to iz bunkerja vzeli in prikazali. In seveda sem dobivala, se, to si lahko predstavljate, veliko pošte, ne, pa tega. V glavnem vse zelo prijazno, zelo ljubeznivo. Enkrat sem celo dobila, pa je poštar prinesel domov. Pa je bil naslov samo Milena hči slovenskega naroda, pa nič druga, ampak sem dobila. No, ampak eden mi je pa napisal, anonimno pismo seveda, ja, kako more naša Meta govoriti take besede, govoriti tako grdo, grozljivo, kako more, strašno. In zadnji stavek je bil, vedite, da je Cvetje v jeseni zavedno ovenelo v naših srcih. No, pa ni uvenilo. Pravo, ne? Promočno. Eni hočejo pa te imeti samo tako, ne? Ja, ne vidijo nič drugega. Ja. Drugače pa, ker se filma tiče, meni je, ne sem veliko delala, ampak meni je nekako, ta Meta je nekaj druga. Mi je seveda ljuba in tudi iz mnogih drugih razlogov, ne? Ker sem pa pač mlajša, ker je predvsem, ker publika to tako ohranila, zavešno, ampak kot vloga, kot pa tudi film, ne, je, bi pa skor na prvo mesto postavila vdovstvo Karoline Žašler. To pa še danes, ne, ker sam tega skor, tega zelo redko kdaj kažejo. Jaz sem ga videla, daj, da, zdaj par let nazaj, po dolgi pauzi, enkrat, tlele, v Divači, ne, ker so mi pač delili tisto mesto slovenski, ne, in se je ta film kazal. In enkrat, ko sem, ko so me povabili na Sladki vrh, tam smo namreč snemali, in sem jaz tam v Palomi, ne, je bila ona tudi delala veliko s Palomo in oni nekako mene so še zmeraj imeli kar za svoje in bila neka silna obletnica in se je poklapala z njihovo obletnico in obletnico snemanja Žašlerce. In sem tam, no, je bilo zelo lepo to, so krasno naredili vsi ljudje, vse, super je bilo ta, ta dan v Sladkem vrhu in potem so, je bila pa zvečer tudi projekcija in ta film je še danes, ko rečeš, res je bil dober, no. In jaz se spomnim, s tem filmom smo bili v Berlinu na festivalu v uradni konkurenciji, ne, ne. In smo šli tja, in je bil neverjeten uspeh tudi tam, namreč isti dan je bila projekcija, najprej popovdne, ne vem kdaj, petih ali kaj, je bil Trifo s svojim filmom, mi pa potem zvečer. In seveda smo šli mi tudi Trifoja gledati, ker jaz ga tudi seveda imam zelo visoko cenem. Ampak vam povem, da je imel naš film neprimerno večji aplavz. Zelo je bil uspešen. Ampak jaz sem bila takrat tudi še zmeraj mlada, ne, pa še zmeraj bolj neumna, pa obugljiva. In mene niso spustili s tatera, oziroma njim je spustil, takrat je bil umetniški vodja Bojan Štih. In me ni sploh spustil, da grem na festivala. Ne. No, pol je le privolil, da sem šla lahko za dva dni, pa takoj nazaj na vajo. In jaz sem bila obugljiva in sem šla, ne, ker ko prideš, ja, kdo te pa pozna, noben te ne pozna, ne, to je larifari. Ampak pol, ko so film videli, ne, seveda je bilo pa nenadoma kar precej veliko zanimanje, pa, ne, ne, pa tiskovna konferenca, ampak Milena je morala nazaj na vajo, ne, in sem šla. In nimam časa, jaz tudi zdaj pa pol imam še na snemanje, seveda pridem jaz v Ljubljano na vajo, ampak vaje ni bilo. No, ampak hočem, to sam tako zraven. Ampak hočem reči, da film je bil tudi drugi neverjetno dobro sprejet.
Mene in ljubših je drugače, moj ata socialistični kraj. Ja, ta je pa tudi lušten. Ta je to, ta je ga z veseljem ga pogledam, kada pride še zdaj na televizijo. Ja. Ampak to smo najprej igrali kot predstav. Ja. In smo, no, ne vsi, ampak Polde, Ivo, jaz smo iz teatra, imamo iste vloge, pa mislim, da bi Ivan Suče, njih par ne. Ja, tis je bilo, in jaz vem se tudi isto, no, še zdaj velikokrat kdo pride, pa mi tekst na pamet, kako sem ga že jaz pozabila. ja, verjamem. Znajo, da, ja, tis je bilo tudi prijetno, no, sej, Klopčič je imel ponovat itak pri vsakem filmu več ali manj isto zasedbo. Pa ne samo igralsko, ampak tudi tehnično. Ne? Uh-huh. In zato je bilo tako fajn. Nam ni bilo treba zgubljati časa, kako kaj narediti. Utečen stroj, ne? Smo že vedeli, ne? Ja. Matjaž je vedel, kaj ima lahko pričakuje od nas, mi smo vedeli, kaj on lahko zahteva, kaj bo zahteval. Yeah. In pa med sabo smo bili seveda že tudi kar dokaj utečenja, ne? S Poldetom sva, ja, kar parkrat bila po moje, mož pa žena, ampak to je bilo tako, da enkrat je bil eden bolj pijan, drugi, če v drugem filmu je bil drug bolj, tako kombinacija. A za vam je kakšna vloga izmuzenla? Tako, da bi jo jaz rada... Ja, pa da je pol bilo, ajoj, zdaj pa ni šlo. Ne, pravzaprav niti, sem jaz sama ne parkrat rekla, da ne bi, ne. Ok, ja, to je razumljivo. Enkrat se mi pa res zgodil v enem filmu, ki je zelo popularen v Sloveniji. Vse je bilo, ne. Začet se moralo snemanje. Kostumi so bili narejeni, pa pridem pa na zadnjo probo kostumov, ne, ko moraš parkrat iti, ne, in pridem na zadnjo, tako da je vse štima, pridem in mi, šivilje rečejo. A veste, smo dobili, zdaj delamo že kostume za eno drugo igralko. In povejo ime. Sem rekla, ja. Da niso imeli toliko ksihta, ne direktor filma takrat, da bi rekel, a veš kaj, ne? Ali pa v teatru, ne. Če že pa je, seveda, tudi takrat je bil še Štih, ne, ki je bil proti, da jaz nimam časa, mende, ne. In pol, no, ta se mi je recimo, da se temu reče izmuzenla. Kjer film je to, da nehamo gledati? Ne, nič. Je tako dobro naredila, zelo dobro. Ja. No, pa vsaj neki. Ja. Kaj izbereva, film ali gledališče? Ha. Jaz imam zdaj že v bistvu izbrano, odkar je Nova Slovenija, imam jaz že izbrano več ali manj. Hvala Bogu, imam teatra ogromno dobro. Snimala sem tudi na Hrvaškem, ne. V Sloveniji sem pa en... v bistvu posnela, ja, koliko je zdaj že, 30 let, ne? Ja. Približen. Ja. Dva filma. Pa nekaj malega tudi, ker mislim, če ene dvakrat sem pravzaprav bolj štatirala, ampak če rečem, da sem imela vlogo, sem imela pa, jaz mislim, da je bilo kar eni, sej ne vem, kakšnih 11 let, ko smo bili že samostojni držav, ker ne, se pozabi, da je bilo tista prva leta po osamosvojitvi ali, no, ali po tem, kar je pač bilo, je bilo par let čista zapora, to je bil čisti zid, še telefonirati si nismo mogli, ne, prej pa živiš 40 let povsod, ne, pa povsod delaš. Tako da se je to nehal, tlele nisem dobila, ker, ne vem, prvič, sej so bile tudi take teme, da pravzaprav jaz takrat že nisem bila več... nisem mogla lih biti ena 18-letnica v disko. Je bila pa serija teh filmov, ne. Ampak kljub temu lahko bi pa kdo kakšen drug scenarij tudi naredil, ne. Ker jaz sem imela že za sabo več kot 30 filmov, pa nisem glih, ni bilo glih neopazeno. Ne, nič, sem bila, jaz pravim, kar se filmskih igralcev tiče, sem bila tisti čas med izbrisanimi, apsolutno. Zanimivo. Pa sem pa prvi film posnela z Hočevarjem, ko je bilo že naslov, Na planincah, meni se zdi. Ja. Ja. No, pa tudi žal že pokojni Mustafa Nadarovič, sva bila mož pa žena, ne. Ja, pa od Đuro Tasin je igral najinga,
naj ga ne čaka, meni se zdi, ker prišuhnamo, vse se ne spomnim dobro. In potem je spet minil veliko, veliko, veliko let. Potem je pa Luzer, pa posnel Srečen za umret, ker smo pa z Evgenom Carom, tako smo pa upokojenci. No. V bistvu sta bila sam ta dva, no, potem vmes sem malce zelo recimo uživala, ampak to je zelo zanimiv, to je zelo hecen. Res sem imela nič, bi se rekla, nič, minimalno, ampak sem tako uživala, tako sem rada to delala. Tale, gremo mi po svoje, ja. Mladinski film, drugi del. Uh-huh. In mi je tudi, ne, spet hočeva rekel, biti tam sej mal, ne, in sem bila od Sandija, Paulina meni se zdi, ne, se sem prav rekla, kakor v spominu sem se mu prikazvala kot njegova neka ljubezen in sem se ja, niti vse vema, čist mal. Bilo mi pa tako všeč, ker sem imela neko improvizirano, kakor nevesta, belo kiklo nekaj, pa titovko na glavo, pa gojzarje, pa skozi tako visoko praprot sva hodila in jaz sem uživala. Ampak ker je najbolj hecen, tis res ni bilo neoče, mislim, res zelo malo, ampak koliko otrok se mi je oglasil, pa ja, ja. Mi gremo, mislim, to si prav presenečen si, no. Kaj vloga lahko vse prinese, ja, ne? Ja. Nedolgo nazaj ste v intervjuju z Vesno Milek rekli, da poklic igralca sploh ni tako naporen. Mene pa zanima, kaj je za vas pol naporno? V marsikaj, jo. Ja? Ampak v igralskem... tudi igralskem je včasih, včasih je greba lažje, včasih je zna biti pa zelo naporno. Ja, zelo naporno. Ker ne najdeš ta prave poti, pa veš vse natančno, kaj bi, ampak nekak ne prideš in ne prideš do tega. Včasih je pa, se mi je tudi to zgodil, ne? Da je včasih bilo tudi zelo naporno s kakšnim režiserjem delati. Ja, ampak jaz sem pol večinsko sem delala s dobrimi režiserji, s katerimi se da pogovarjati. Ne? Ker v teatru je nekaj druga. Ne? Ja. V teatru vsi so delavci in moraš biti in je tudi, se more pogovarjati, pa tudi skregati. Ne? Vse, če me režiser prepriča, da jaz nekaj predlagam, pa reče ne, pa, da me prepriča, da imam prav, ok, smo zmenjeni, ampak treba se je pomeniti. Ja. Veliko krat pa tudi, ne, tudi on malo razmisel, pa se potem najde ta pravo. Včasih je pa kakšen, ki je trd, ne, ki misli, da je, ne. Boki batina. Ja, to pa ne gre, to pa s temi, s takimi pa jaz nisem na ti. Ja, težko je delati, ne? Težko je delati. In ne moreš nikoli pravzaprav čist tisto pravo. Moj čaj je pa že mrzl, kaj? Sam malo. Čist možno. Ja. To so pa reči. Kaj pa vem, da je za lepoto, čaj pa ni, ne? Zdaj lahko prejdeva tudi v bistvu na ta današnji čas. Zadnje časa vam v bistvu talajo sam nagrade, ne? Ne sam pri nas, tudi v Evropi, ne? Ste v bistvu igralka leta in tako, ne? Vseh vaš čas. Kaj vam take nagrade pomenijo? Veste kako? Jaz nobene ne rangiram. Pa ne gre to za... Evo, da rečem, recimo pri nas v Sloveniji, kaj se recimo zelo pomembno ta... zlati znak za zasluge državni. Naj gre to za, recimo, ta veliko Prešernovo, ta veliko, no, vse te karjetih je. Ali pa za neko predstavo na festivalu, ne? Ali pa, recimo, to ni nagrada Slovenka leta, absolutno, ampak je naziv, mislim, je neko priznanje. Ta je bila zdaj med temi tudi zadnjimi in tako. Pa razno razne, ne, jaz sem recimo dobila tudi, no, kako se je že imenovala, za mojstrstvo in vem kaj, ker sploh igralci, nisem bila prva, no, drugače dobivajo te in akademiki in znanstveniki in tako naprej. Pa te evropske, ne, jaz sem dobila pač eno, za film, ne, dve pravzaprav, ja, no, predlanskem eno malo prej, v Berlinu, Parizu, pa za teater sem tudi dobila evropsko nagrado, pa Boršnikov, no, ne bom naštevala, ker to je prav nespodobno.
Ampak tudi kražbo. Ne, jaz jih ne rangiram. Vse so enako pomembne. Ne dobiš za različne stvari in moram res odkrito povem. Pa res se ne pretvarjam. Včasih pravim, pa Milena, kaj to pripoveduješ, kaj ti noben ne bo verjel. Mene ni nobena začudila. Se to? Mene ni noben, meni se zdi normalno. Meni se zdi normalno, ker če se za nekaj delam, nekaj trudim, ok, jaz sem dobila nagrado, ne, ker recimo jaz sem jih res zelo zgodaj začela dobiti, tako je po končani akademiji. In si vesel, da nekdo opazi, da si se trudil, da si nekaj zares naredil, ne? In se te kdaj tudi spustijo, pa se zdi, no, ok, ampak to meni gre takole mim, ne? Ne, to je fajn, ampak je bilo pa res nekaj, ne? To je zdaj že mimo, ampak en čas je bilo pa to kar naporno, ker sem jih pač tako mlada začela dobivati in to take velike. Jaz recimo nisem kol dobila nagrade za mlado igralko, to se zmeram pravim. Ježiš Marija, no, to pa ni kol. Pa lihta. Ja, to pa res sem bila žalost, bo se pa zemlja, če bi kakšno nagrado bi za mlado igralko. To je že fajn, ne? Ne, ampak je pa, ne, ker sem jih tako zgodaj začela dobivati in to kar take velike, je bil odnos vseh kritikov, hočem reči, predvsem popolnoma drugačen kot do mojih kolegov. Jaz bi lahko, da po domače povem, masturbirala na odru, lahko bi si žile zares rezala, pa bi bilo najbrž premal. Vsakič bi morala še nekaj, pa še nekaj, pa itak moraš, ne. Vse skozi delaš, ampak če zmeram, pa tudi ne moreš biti dober, ne. Pa tudi ne najdeš, potem če veliko delaš, ne. In to je bilo pa en čas kar obremenjujoče, ker nič ni bilo zadosti. Zanimivo. Ja. Se bova zašel dotakel na te ene prigode z nagradami, ampak najprej pa to moram vprašati. Vam skuz tukaj vprašanje, pa ga preskakujem, ker sem na meji, a čem vprašati ali nečem. Ja, a se zavedate, da ste živa legenda? Oh, ki pa? Ne. Ne. A to pa ne? Tle ne. Pa potegnemo črto. Ne, tle pa popolnoma potegnemo črto, ker nič od legend. V mojem življenju, sicer praktičnem, ne, kaj je treba storiti, kaj je treba narediti, kaj je to, da ni nič legendarnega, nobena legenda, nič. Ja, ma, ampak, glede, vsi vas recimo poznamo, stari in mladi. Ja. Ni važno, koliko filmov, koliko gledaliških predstav smo videli, lahko nobeno, ja. Milena Zupančič, aha, vemo, kdo je. Ja, ampak to je zelo lepo, to je posledica mojega dela, veliko dela, pa pač dobrega dela, ampak ja, sej preberem, ne, da tako večkrat napišejo legenda. Ja, lepo, lepo, ne, ampak veste, kako... Lepo se sliš, ne? Ampak vse legende, ki umrejo, so na istem, ne? Ja, konc je za vse isti. Ja, za vse isti. Pa zelo hmaj se tudi marskaj pozabi. Ja, tudi. Jaz recimo... mene... Sam kot primer, no, tega je zelo velik. Mene je zelo zabolel in zaboli. Za mene je bila Duša Počkaj, mislim, res, da se jo je Bog dvakrat z roko dotakla. Ona je bila nad, bom rekla. Res genialna. Danes mladi, pa mogoče, pa so med njimi tudi tisti, ki so na akademiji, ki se za isti poklic, ne vejo, kdo je pa kaj je bila. To ni prav. To pa nismo mi počeli, to pa res naša generacija, ne da se hvalim, ampak res ne, mi smo pa res imeli eno malo drugačno vedenje in tudi spoštovanje. O tem bi bila lahko še vsaj eno uro tle, če se o tem pogovarjala. Zlahka. Ja, absolutno veliko. Zdaj pa greva nazaj na tiste nagrade, ki so vam jih potalali, hkrat pa tudi maznel. Vse, ne vse ne. Ampak skoraj vse. Vse, kar so bili saj malo zlate, a ne, Boršnikov prsten, ne pa. Kako je bilo to? Ja. Takrat ste rekla, da to je, da je nekdo fino vedel, po kaj je prišel? Moral je vedeti, ker je bilo preveč evidentno, da je mislim, ker jaz nimam teh nagrad, a veste, mogoče kakšni imajo vitrino, pa imajo not nagrade, ne, pa pokale, pa to, jaz nekaj tam, nekaj tam, nekaj pač na različnih koncih.
In je moral nekdo natančno vedeti, ker je bila čist cela hiša pregledana, od kleti do gor. In še tako je, ne, da ni taka hiša, da bi not stopil, pa tle so vrata, tle so vrata, ampak je tako malo, ne. Moraš kar malo vedeti, pa če se to čez noc zgodi, moraš tudi malo videti, ne. Ja. In je bilo nič drugega. Ne. Mislim, da bi mi kakšne tehnične zadeve, recimo, takrat smo imeli še en tak težak, star televizor, ki ga je bilo potem težko stran nesenka, pa zakaj niso to vzeli? Ne, niso. Oni so izključno nagrade mi pobrali, pa nakit, tist, ki je bil zlat. Ali pa, da se videli, da jih poseben, če je bilo srbeno. Sej, recimo, niso se pa, kaj so pustili od nagrad? Mislim, vse, in te sterijne nagrade, ki jih imam pač šest, pa so vse zlate tisti znake, značke, pa zlati lovorjovi venci, vse to, mislim, vse je šlo, na vse, vse. Vse so pobrali in nakit, ki se ga nisem jaz kupovala, a ne. Zatis mi je bilo še bolj hudo, ker to je bilo pa recimo, kaj sem nekaj, kar je, pokojna mama, ne, to mi je veliko pomenil, kupila ali prstan, ali pa hčerki uhančke, pa sestre prstan, pa skratka. Pa Dušan mi je, enkrat sem jih imela na sebi, ene briljantne uhančke, čist take male. To je bilo vse pobrano. Vse. Nagrad niso, tudi teh kipcev, recimo, te so pustile, ne, te, ne. Pa kaj so pustili, to je zelo zanimivo. To je moral biti en, zato sem rekel, to je moral biti en, ker se vendarle malo spozna. Arene so mi pa pustili. Namreč jaz sem se imela tudi če po škatlah, jaz nisem to vendajala pa razstavljala. Ampak so oni, ki so pa pač prišli kriminalisti, da vse pogledajo, smo šli tudi gor, čist gor, na vrhu ene podstrešni sobi, gor sem imela. In so bili tako naložene, pa zaprte škatle, ne, tako kot sem pač dobila. Pa jaz pravim, no, zašto se da pogledam tole, odprem prazna, naslednjo prazna, prazna, ampak vse je bilo lepo nazaj zložen. Niso se pa, ostale so pa, pa so bile tam zraven, so bile pa arene. To so pa vedeli, da niso res zlata, da je samo pobronzana in srebrna, da ni. Pustili to so pa pustili, ostalo pa vse. Ja. Kako pa se Milena sprosti? Kakšni so hobiji? Jezus Marija, kaj Milena imela, ta čas upam, da bo še prišel. Zdaj ga ni. Ni sklata za hobije, sam igra. Zdaj ni. Ja, pa drug del, ne, pa delo doma ga je veliko, pa pol imam še razno razne druge obveznosti. Domački, ne? Tako da ne. Še to je, ne, to mi je sicer zelo žal, ampak upam, da bom spet se, da bo prišel ta čas, no, ko ga imela malo več. Zelo rada sem jaz hodila v hribe, a ne? Gorenka, seveda. Ja, je Gorenka, ne. Ampak to tudi zdaj ne, ne, pa saj že dolg ne, kar ni fajn. Pa, ne, pa, najbolj je, pa recimo, rada kvartam, če imam čas. Aha. Kvartam rada, ampak premalj časa, ampak vendar je kakšna nedela pa je, ne, in potem svojo sestro pa njega moža, pa še ta druga sestra včasih tudi pride. Prečem, ampak nimam časa, res ga nimam, ker se moram še tekst učiti dve ure. Potem pa že une reče, zdaj pa dve ure bom na nek. Pa jaz, oh, dejmo še malo, dejmo še malo. To zadnje čase zelo rada delam, kadar. Ampak dobro, tudi če enkrat na mesec je fajn. Ja, pa seveda potovanja, ne, to pa naj, to je pa edino, kar me popolnoma napolni in zasvoji, in, ampak zdaj že leta nisem bila in to se mi postanem tako zoprna, sama seb, ker včasih, zame, dobro, celo Evropo sem itak dala skozi več ali manj, ali privatno, ali s teatrom, pa tudi Južno Ameriko, pa tudi ne vse, potem pa z Unicefom sem seveda prepotovala, tako rekoč, ogromno, ne, celo Afriko pa tam mene to, tako pogrešam, zdaj ta potovanje, najprej so bile ta COVID, pa vse to, ki se ni mogel iti, oziroma prekomplicirano, ali pa sploh nisi mogel iti.
potem skozi neko delo in zdaj že dolg nisem bila nikjer, ne. Se ljudje pogovarjajo, kje so bili na dopustu, sploh se ne spomnim, kdaj je bil dopust. In je 5 let nazaj, mogoče malo. Nič. In to pogrešam, to pa zelo pogrešam, to. Ampak Evropa, se pravim, cela je tudi lep, krasna in čudovita, in, ampak zame čista prava je, da je saj ocean vmes. Ker pol tam briga mene Slovenija, briga mene Evropa. Jaz sem mirna in potem pridem nazaj in na 3 mesece zelo laže živim. No, to pa res pogrešam. To moram pravi, odkje vam energija za vse to? Ker če je to vaš domač kis, bi ga tudi jaz rad. ja, ampak ga treba sam delati, ne? Pa še bolj pomaga. Ne, jaz ne vem, jaz mislim, da, no, jaz človek pač tako rodi, ni čisto sam to, ne, če si ti rad lena, ne, kakšni smo pa tudi, priznajva, ja, radi leni, ne, ne mislim tole. Ne, jaz sem zelo rad len. No, jaz si veliko poznam, ki so zelo radi leni, pa se dobro počutijo, jaz pa ne. Ja. V tem je problem, ja, ne. Okay. Pa pa seveda je veliko stvari, ki so neobhodne, ki jih ne morem odložiti. Jaz imam res veliko dela doma, ne, ker sem pač, moram vse to zdaj sama, ne, vse mi pridejo malo pomagati, ne, kakšni svaki pa to. Ampak imam preveč, ne. Pol jaz ogromno časa imam, ne, sem tudi na cesti, ne, ja. Ker jaz, če mene kdo vpraša, kaj sem po poklicu, pravim po cestnica, ker sem skozi na cesti, ne. In, no, zdaj tole delam, ampak to je v redu, to je, mislim, da je to zelo dobro, če mi ponudijo nekaj, kar mi je všeč, ker je v pokoju fajn, da lahko rečeš ne, a ne. Ja. Ampak je fino, da mi nekaj, kar me zanima. Bolj ostaja živ, no, bom rekla, pa nekak, veste, kva je to, za kva je ta naš poklic tudi tako fajn? Tukaj. Zdravilen je, zelo zdravilen. Ja, sedaj mars kaj ven, ne? Ne, pa tudi tebe lahko vse boli, pa ne vem kaj, pa si, ne, pa operacije, pa vse sorte, ne. Ampak, je, ko stopiš, ne, na oder, te neha boleti in te tiste 2 ure neče ne boli. Ni mir. Ker mi je si z drugim, ne, so, glava je z drugim obremenjena. Vse polke konci je spet kodoba. Jaz pravim, to je krasno zdravilo, ker te tam nič ne boli. Jaz sem, recimo, sem tudi odigrala predstavo, ki je bilo tako, to je delič že nazaj, še mlada sem bila takrat, ko je zdravnik za zaves ostal, da sem prizor odigrala, prišla mi dal injekcijo, šla nazaj. Ampak jaz sem pač tak človek, da ne priznavam, da bi se sama sebi smila, pa to tudi, tudi mislim, no, da tudi razne bolezni, ki seveda z leti pridejo, ne, je veliko glav, ne. Ja, če ti kar naprej se sam sebi smiljaš, pa razglabljaš o tem, pa govoriš, pa ne vem kaj vse, to je, ko bom rekla, gorivo za bolezen, no. Ja, to je res. Milena, še zadnje vprašanje, spet ja. Vsakega gosta je isto. Kakšen je pa vaš popoln dan? Oj. Najbrž vsi znajo povedati, jaz pa ne znam. Oh, ne. Se zavedam, da je težko vprašanje. Zelo težko. Povedali so še vsi, ampak nekaj se zmeri razvije. Ne, sploh si ne morem predstavljati. Sploh ne znam odgovoriti. Verjetno bi to pred enimi 50 leti ali pa več lažje povedala. Ja? Ja, seveda, takrat, ne, takrat je marsikaj popolno, ne. Ja. Hvala Bogu, da ne vemo pri teh letih, ja. Ne. Ampak jaz pravim to, ne, naj bo vsak, ka, ne, se tudi to zgodi, ker malo pa seveda. Se morda je pa že bil kakšen popoln dan? A že bil, ne vem. Morda je popoln dan. Vsaka mama bo rekla isto, ne. Najbolj popoln dan v življenju je to, ko dobiš otroka. Pa ne samo tist dan, ampak pa je kar veliko popolnih dni. Čeprav je zelo natrpano z skrbmi in z delom, ampak vsi ti, ki ti v bistvu, ne, postajaš mama, ki z otrokom razeš, ne, tist hip, ki se pač rodi. Ampak ti so v bistvu popolni dnevi. In zdaj, če pride dan, ko je otrok
ki je že lahko malo večji, srečen pa zadovoljen, tisti je pa najbolj popoln dan. Tega mi pa še noben ni rekel. Ja. To, tisti je pa res popoln dan, kadar ima tvoj otrok popoln dan. Imaš ti dvojno popolnega. Milena, hvala lepa, da ste si vzela cajt tudi za nas in za to energijo. In se bom vrnil tisto, ste legenda, tudi če tega ne vem. Hvala. De Longhi, perfetto, od zrna do skodelice.